intervjuja. Zadnjič smo si pogledali, kako lahko hitro in enostavno pripravite koktejl pomako. Danes pa bi vam rada pokazala, kako lahko na 1, 2, 3 pripravite slastno salsa pomako. Salsa pomaka je nepogrešljiva priloga jedem z žara. Še posebej se prilega k sočnim stejkom, dodamo pa jo tudi na primer okusnim mehiškim jedem, na primer burrito, fajita. Pa poglejmo, kako jo pripravimo. Tu imam spasirane paradižnike iz konzerve. V primeru, ko uporabite sveže paradižnike, jih potopite v vrelo vodo, olupite, odstranite seme, trde delce, odcedite tekočino in jih s pomočjo paličnega mešalnika spasirate v kašo. Torej, vašim paradižnikom dodajte začimbno mešanico salsa pikant in premešate. Po želji dodajte še sladkor. Zakaj sladkor? Ker s tem omilite pikantnost omake. Če imate radi pikantno, potem pa sladkorja ne potrebujete. Dober tek!